ko sem se še ne do konca odločil o elektrarni, so kolegi iz Geni Sonce prišli domov, pogledali situacijo in mi brezplačno pravzaprav svetovali, kakšno elektrarno lahko naredim. Mi povedali, kako ta proces poteka. In mi potem čez ves proces tudi oni pomagali. Prednost take poti je bila predvsem v tem, da mi ni bilo treba samemu iskati raznih soglasij, raznih dovoljenj, izvajalcev, ki bi to storili, ampak je to zame naredil vse Geni Sonce. Zato mi je bila to pravzaprav izbira. Vem, da obstajajo na trgu tudi drugi ponudniki, ampak mi je ta enostavnost celega procesa to nekako bila ta povod, da sem potem zbral tega izvajalca.